so vodja, kar se tiče košarkarske zveze Slovenije, pri tem projektu je 100% isto Kremc, ki je zdaj vodil vsa pogajanja tako z vlado, ministrstvo za šolstvo, z vsemi institucijami v Sloveniji, kakor tudi direktno komuniciranje z FIBO Europe. Sedaj se pogovarjamo predvsem o tem, kako predstaviti projekt članom borda FIBA Europe, ki bodo glasovali o njem. In tu nekako strategijo verjetno bomo delali na sistem tega, da so vsi kraji zelo blizu, da načrtujemo gradnjo novih dvoran, da imamo najboljše navijače, ki so zagotovili za to, da bodo dvorane polne. Da je Slovenija na sredi Evrope blizu v bistvu vsem državam udeleženka. Skratka, vse svoje prednosti bomo skušali našteti, jih nanizati, predstaviti atraktivno. Če bo to dovolj, bomo pa potem videli decembra, ko bo potekal finalni izbor.